Spoštovane dijakinje in spoštovani dijaki zaključnih letnikov. Za vami so dnevi in tedni, ki ste jih zaradi grožnje z možnostjo okužbe z virusom COVID-19 preživeli ob izobraževanju na daljavo, brez druženja s prijatelji in sošolci. In to ravno v času, ko je bil pred vami maturantski ples kot oblika zaključka vašega srednješolskega izobraževanja, ki ste se ga vsi veselili ter ga skupaj s starši in skrbniki vznemirjeno pričakovali. A ostali ste doma in se bili prisiljeni soočati z omejitvami gibanja in druženja ter s povsem novim načinom spremljanja podajanja snovi učitelja in učenja. Zagotovo je bilo to za vas težko obdobje, obarvano z marsikatero neprespano nočjo, veliko strahovi ter številnimi vprašanji glede vašega znanja, obravnavanja snovi ter ob učenju in pridobivanju ocen na daljavo. Ob tem ste verjetno prišli do spoznanja, koliko znanje imate, kje so vrzeli in predvsem, da je pot do znanja naporna, se zahteva tudi odrekanja, ko posega vaš prosti čas oziroma v čas, ki ga bi raje preživeli drugače kot ob izpolnjevanju šolskih obveznosti. V življenju se mnogokrat zgodijo situacije, ki nam življenje postavijo na glavo. In tako obdobje je bilo v teh za vas tako pomembnih spomladanskih dneh. Sedaj se vračate v šolske klopi še vedno na drugačen, varen način, ki vam kljub sproščanju ukrepov omejuje druženja. Vračate se na priprave za maturo in zaključni izpit, ki ga boste opravljali v naslednjih dneh in bo pomenil za vas zaključek nekega obdobja izobraževanja. Pravijo mu tudi zrelostni izpit. Nekateri ste v ta trenutek zrelosti vstopili že veliko prej. To ste predvsem tisti, ki so vas življenjske okoliščine prisilile, da hitreje odrastete. Vsakodnevna skrb za družinske člane ali sorodnike, preizkušnja težke bolezni ali boja za finančni obstanek, naporni treningi, vaje ali delo, zaradi katerega je vaš vsakdan drugačen kot pri ostalih vrstnikih. In ne pozabite, da je in ostaja tudi za vas pesem Gaudeamus igitur juvenesdum sumus, ki pomeni veselimo torej se, mlada nam je duša. To je pesem vseh mladih ob zaključku njihovega srednješolskega izobraževanja, ob tako imenovanem prehodu v odraslost. Skupni imenovalec prehoda v odraslost pa je tudi spoznanje, da vse življenje rastemo. Rastemo na intelektualnem in ljubezenskem področju, na duhovnem področju in velja, kdor ne napreduje, nazaduje. Želim vam, da nikoli ne nehate rasti zaradi lagodnega življenja ali zagledanosti vase. Lenoba na intelektualnem, duhovnem ali ljubezenskem področju namreč povzroča več gorja kot vse druge zunanje krivice v družbi. Na vaši poti življenja naj vas spremlja moja želja, da ste uspešni na področjih, za katere se boste odločili. Sočutni, moralni in plemeniti, predvsem pa zdravi in polni optimizma. Naj vas spremlja tudi misel znanstvenice Marie Curie. Življenje ni lahko za nikogar, a kaj potem? Ohraniti moramo vztrajnost in še zlasti zaupanje vase. Verjeti moramo, da smo za nekaj nadarjeni in to uresničiti za vsako ceno. Pa srečno!